to je zanesljivo en najboljših trenutkov, ko lahko župan svojim sokrajankam in sokrajanom podeli priznanje za preteklo leto. Drage občanke in občani občine Kozje, dragi sosedje, dovolite mi, da vas v imenu županov Šmarske pravne enote lepo pozdravim in čestitam v vašem prazniku. Je bilo zakaj čestitati. Po tem, kar smo videli, je zelo odlično opravljeno delo, dobro leto. In bi bil zelo vesel, da bi to slišali tisti, ki zdaj tako pogosto znajo reči primernosti, neprimernosti, potrebnosti ali nepotrebnosti občin, takšnih ali drugačnih, majhnih ali velikih. Vidimo, kako se dela razvoj podeželja, razprošena razvoj vseh vasi, cele občine, cele države, kako je to pomembno. Kako pomembne so občine za razvoj podeželja, za razvoj vasi, da ljudje ostavajo tukaj, da se vračajo nazaj, ker je tu lepo, ker je prijetno živeti. In to je zasluga občin, takšnih, ko so danes, takšne, ko so se ljudje odločili. Jaz resno upam, da bodo tisti, ki o tem odločali, da bodo prehudo zregani. Vemo, da je kakšna situacija, vemo, da je kriza, vemo, da se bo varčevalo, ampak kje varčevati? Tukaj zanesljivo ni denar šel v nič. Racionalno delo, majhna uprava, velike rezultate. Evo, primerjati z velikimi, z mestnimi, ne vem, takšnimi občinami, zanesljivo so rezultati odlični. Takšne in drugačne občine so edini garant, edina protiotež popolni centralizacije države. Tukaj imamo, tukaj vidimo, smo lahko ponosni, da smo tukaj, da živimo, da ostajamo. Te občine na to zagotavljajo. Spoštovani kolega župan, čestitam na opravljenem delu v preteklem letu, sem vesel, tudi jaz sem prijetno tudi v vaši družbi. Ker tudi vsa neurja, vse nesreče, ki nas doživljajo, ki jih doživljamo, preživimo. Kmetje, ljudje, ki smo tukaj živimo, smo predoživi. Jih preživimo in nadživimo in ustvarjamo kljub temu naprej. Za majhno pomočjo države, sami moramo večino. Vemo, poznamo, kaj se nam je zgodilo nami. Kljub temu, izgremo ga z optimizmom naprej in tega sem vesel. Vesel sem takšnih ljudi, ki jih imamo zanesljivo veliko, vseh naših občinah. Vsako leto imamo pač priložnost, županna priložnost, občinstva prava priložnost, da jim rečemo hvala. Jaz vam zelo čestitam na teh odličnih priznanjih in čestitam na vašem opravljenju in vam želim prijetno delo še